Look at the tenor. Gosh. Now what the fuck? Ima stol. Ok, folk, končno napočil čas, da pičimo v Ljubljano, kje smo zmenjeni z Nejcem, da pomislim, da fucking treh mesecih ali nekaj tazga končno prevzamemo stol od Wolfa. Tako da, nič, jaz imam zada nekih 35 minut vožnje, pa se pa vidimo v Ljubljani. A few moments later. Glih v fucking kuno, največjo gužvo sem mogel naletetej. Kva jaz delam za ta stol? Evo ga, folko, radno sem prispel na naš meeting spot z Nejcem, tukaj le pri Šparu. Tako da nec, zdaj pa tlele Nejca počakamo, pa fuck, jaz sem umrl v avtu, kva je bilo roče, pa še gužva. Samo upam, da ima Wolf stol. Tole nek znan avto se mi zdi. Ne vem, kva se je s tem avtom dogajal. No way! Lej kretene, tipi fucking streljajo iz avta, kašli retardi. Evo ga, tole je, po moj da veste kdo, pa imamo pa tle še enega gosta, ki ni bilo lih pričakovano, ampak še vse smo veseli, valjda, da ga vidimo. V glavnem, zdaj smo pred Wolfovo bajto, tako da če kdo hoče iti po stream snipat, ko bo Fortnite turnirje igral, pač pridite, ne vem, tle do ene te ciganerije, ki je v zadi in... Glavna misija pa je, da valjda s to ukrademo nazaj, tako da po dveh mesecih let's fucking go. A boš to še dal ali kva? Tip se zbudil ob fucking dveh. Ima stol. Nekaj v gang se ti prpelo, no? Živjo? Ne, what the fuck. Pa to junak so tu siti žil, da moč vsekat note. Ja, what the fuck. Tle si ti bil, fucking garaži. Ja, pa to je bilo... Jacuzzi še zmer tle, kakor je bil, ker ga je pustil. Le isto, vse v sran. Le to! A se lahko čak dotakam, se moram protegli. Le to! To je prav ono, kada je 25 let pustil zapuščen, tle zmer. Kud te mrtka še ni ubila? Apokalipsa. Evo, paket, aj tega. Ne, neč bomo tekmovali za stov, ali? Sem že zmagal za tekmovanje. Jaz sem rekel, jaz sem zmagal, sem jaz. Ne, ok. Respekt. Končno ta 50-50 zaključila. Ja, ne še. Ja, gledaj, jaz res mislim, da bi mogel mi tekmovati za to, ne? Ja, ti narobi. Jaz pa zdaj, nekoli mi je zmagal, ne? Jaz mislim, najbolj fair fighter. Ne, ne. Bi radi videl. Kdor zadnji spusti stov, on dobi ga. To mi jaz vse kato drugače, zvidaj. Tole! What the fuck? Boš kaj dedli. Aaaaah! Krbe, metrava. Kje imaš pa metke za to? Tam to. Ne. Holy shit, kje da jaka scena. Kaj ne domen, ti sta bilo, boš ti to nesel. Ja, kar ne, ti se sjabil, da boš počul, zdaj pa kar nos. Evo ven je fucking layer je od Wolfa. Na svetlabo. Gosh. What the fuck? Evo ga, fucking cheese snow white shark stov, čeprav piše, da je white, v resnici fucking ta modra barva, ampak ok, jaz, da ni navado, ni panike. Vse še zapakirano, Wolf ni nič, je sedel gor, tako da nič. Zdaj bom pa to odpakiral, pa ne vem, da se sestal v stov, I guess. 2000 years. Ok, zdaj je situacija, škatla je odprta in evo, najbolj pomembna stvar poleg stola v škatli je fucking tole. O, kje zvok. Ok, folk, mislim, da tam po enih 45 minutah zajbancije s stolem smo konča nekaj skrb spravili. Tada, evo ga, stol se stavljen v celoti. Tako da, evo folk, zdajle, opa, fuck, skoč sem se že usedil, ne, nočem spojila z tega, zdajle se bom prvič ufišali usedil na tale White Shark čisto nov stol. Ok, folk, evo, smo pripravljeni, 3, 4, zdaj. Stari. No, to pa je stol, moram reči tu, no. Evo to, da vidite, koliko dejansko se ta stol fucking
Le to, to v bistvu ležiš gor na stolu. Ok, zdaj za vse te, ki vas zanima, Domzi, za kvas ti spol dobil ta stol, to je bil v bistvu še nagrada od peromatičnega Big Troll Brotherja, ki smo bili pač z Wolfom in z Nejcem pa še z nekaterimi skupi. In pač Wolf je zmagal in tam je bil tudi dogovor pač z Nejcem, da bo Nejc prevzel ta stol v zahvali, ker ne bi ga jaz nikje pač rešil. In je poj rekel, da se zahval meni in je potem ta stol meni podaril. Zdaj še enkrat hvala Wolfu, pa hvala Nejcu, ker ste mi pač podarila stol, res legend. Da majke mi imate od spod link do obeh kanalov, do B2. To je v bistvu to za današnji video, hvala, ker ste ga gledali, ne pozabite razbiti lajka, pa prosim, napišite v komentar emoji morskega psa za pač White Shark, če ste pogledali video do konca, da vidim, koliko vas dejansko pogleda video do konca. Ja, pač, to je to za danes. Hajde, čau.